Šit, jaz sploh ne vem, kako ne zdržim do petih. Jaz tudi ne. Kar tako izdele pred se dobiva na moškem PC-ju v četrtem. Enter. Koliko je stara? Ni tako stara, kot ti. Prosim. Včeraj sem prišla do podna. Bila sem na zmenku s sinom odklonila pozota, niti ne z originalnim pozotom. S tistim za otvoritev štacun sem bila. Ja, jaz to prav vidim, tale ta mala si tankice slač sredki kaja. No, stari! Ja, to si bom pa shranil. A ti 10 let zakona nič ne pomeni? Seveda pomeni. Pol hiše, pol delnic, pol prihrankov in lepo preživljen. A ti sploh veš, kdo si je izmislil internet? Still Gates.